Lepo zdrav, dobrodošli nazaj v še eni epizodi Brloga. Danes imamo za vas, po moje, enega izmed najbolj eminentnih gostov, ki smo jih kadarkoli imeli v oddaji, to je predsednik NSC, Matej Tonin. Matej je zelo preprost, zelo ljudski človek, tako da zihar sem, da vam bo ta epizoda zelo všeč. Počekirajte še dol v komentarje, imamo link do Patreona, kjer boste lahko v zameno za vašo podporo dobili mičken bombončkov, kar se tiče vsebine, behind the scenes, kako tlele delamo in tako naprej. Je dober način, kako nas podprete, da to delamo še naprej, kar delamo. Tako da bla, dosti prodaje, gremo v epizodo. Ker kefora je Janko kim prijatelji, ker na začetku pač logično vabiš sam ljudi, ki so tvoji prijatelji, ki jih poznaš, ne, takole, ki smo začenjali. Pa so mene zdaj prijatelji. In fora je to, ne, da če pa že nismo bili prej prijatelji, smo pa prijatelji pol, ki končamo, ne, pa ki smo se spoznali, tako da to je kumbaja, wholesome zadeva. Matej Tonin, hvala, ki si prišel. Z največjim veseljem. Jaz imam eno stvar tle, ne? Da vidim. Te NSC, so velika uspešnica. Ja, NSC, sončna očala, mi jih je dal en kolega, ki mu jih je dala, to moram najprej dol, ki mu jih je dala njegova prijateljca, ki je rekel, da je del LGBT skupnosti in mislim, da je rekla, da bo prvič po nekog časa bo dejansko volila za NSC. Ole, ne? Nova Slovenija je odprta za vse. Tukaj sem to slišal, sem bi tako, zanimiv, mogoče je to podlaga za neko prvo vprašanje, oziroma za neko vod. Je pa super gadget, ne, zelo uporaben. To je bil mega hit v času volilne kampanje, moram reči, da so se tepli za nje. Ja, ne, ker so tako wayfarerke in so v bistvu stylish, ampak pa lepo tako pobrendirano NSC. Dobil sem navodilo, da mora to nazaj do vas prideti. Aha. Tako da boste imeli... Kaj je, reklamacija ali kaj? Ne reklamacija, ampak kot, neko bi temu rekel, da je zadeva naredila krok, no? Aha, lepo. Da je pošla nazaj do vas. Ne boš verjel, da sem... Do tebe. Da sem jih ravno rabil zaradi tega, ker mi je že ogromno prijatelj spraševal, kje se da dobiti ta sončna očala, evo, še nalepka je gor. Še z nalepko gor. Ja. Mint condition. Neverjetno. Lepa so bili nekateri zelo znajdljivi, ne? So ta logo na sejmi šel, nekoliko neživce pa so ga prelepa, ne, to mi pa ni bilo najbolj všeč, ne. Pa to je feature, to je fora teh očal. Če si car, nosaš očala Nove Slovenije. Jaz se spomnim, ker sem bil še v gimnaziji, takrat sem bil veliko bolj, tako, ko bi ti mu rekel, bolj na levem spektru. Se spomnim, je na gimnazijo prišla gospa Ludmila Novak, ker je bila naša razredničarka, je bila v... Ne vem, ki je včlanjena v NSC in je povabila gospod Novak in je prišla in smo imeli tam nek pogovor. In takrat so bile, mislim, da je bilo to še v času, ko je Lojze Peterle kandidiral za predsednika. In je imel tiste zelene majce, ki je imel gor v bistvu svojo silhueto, ki je bila tako skoraj taka Che Guevara stil. Che Guevara stil. Tisto majco sem iskal in je nisem uspel dobiti. Jaz jo imam. Ampak je tako sprana. Zdaj, mogoče se ta retro stil malo nazaj vrača, da je tudi sprana v redu, ne? Ja. Mislim, sej bi nosil tvoje majco, se to se sliš kar cool, ampak če bi najdu kakšno... Se je uprana, ne? Če bi najdu kakšno, tako kaj to, ne? Mint condition, to bi bilo za vzberko. Tak je, zapakirano še tako, pa žal ne, ne? Je že desetletje, mimo, ne? Mogoče bo kdo od poslušalcev, gledalcev imel doma kakšno skrito. Tako da se priporočam, definitivno. Matej, jaz se še kar trudim te tikati, ampak vse se bom navadil po moje do konca. Se mi zdi, da zadnje dni se te je največ videl v medijih prav zaradi nekak, ko bi ti mu rekel, spremembe smeri, kako se nekako lotevate politike v Sloveniji. A tebi se je to zdel sprememba smeri? Tako je bila skomunicirana. Meni se je pa zdel to utrditev smeri. Mislim, ker jaz spomnim, smo bili v Novi Sloveniji sami normalni, konstruktivni ljudje, ki se nismo marali prepirati za Oslovo senco, ampak smo gledali naprej v prihodnost in če je prišla kakšna stvar tudi s popolnoma druge strani, smo jo to z veseljem podprli. Tako da, mogoče smo zdaj samo bolj glasno povedali tisto, kar smo ves čas počeli, da je enostavno res dovolj prepira in krega v Sloveniji in da dajmo gledati na skupne dobre stvari naprej in to smo javno povedali. Zato, ker si še sam si v bistvu rekel, da mogoče vas je ta neuspeh interpelacije kulturne ministrice nekako
ne vem, spomnil ali pa malo strezno, da ste, da ste tako bolj, ko bi tem rekel, bolj jasno rekel, ok, bomo nehali nekako nagajati, rušiti, ampak bolj graditi. Ne? In to se mi zdi, da ste tudi malo zacementirali zdaj v soboto, ko ste imeli programsko konferenco. Ja, vse veš, pametni ljudje se iz preteklih napak tudi kaj naučijo. In jaz sem vesel, da smo vse. Ne? Te interpelacije v Sloveniji so se razvile v tako neko folkloro, kjer ne poveš, da boš poskušal zamenjati neko ministrico ali ministra, ker je imel popolnoma napačno politiko in je to neka kazen za to, ker je naredil nekaj silovito narobe, zdaj te bomo pa zamenjali. Ampak problem interpelacije ali pa sreča interpelacije, kako pogledaš na stvar, izvisno iz katerega gledišča, je ta, da potrebuješ večino. In to lahko narediš samo, če imaš 46 glasov. Če tega nimaš, je to več ali manj eno ali dvodnevna razprava brez nekih konkretnih zaključkov. In zato smo mi, ta neuspeh, ne, nas je prisilil k temu, da smo razmišljali, češ, kaj pa lahko naredimo. Prvič, da se soočimo zopr to napačno politiko ministrice za kulturo in da ne gre to kot neke vrste za oseben napad. In smo to interpelacijo, kjer bi bil sklep, o katerem bi poslanci glasovali, ali ste za to, da se razreši ministrico za kulturo, smo preoblikovali v priporočila vladi, v priporočila parlamentu, kjer smo predlagali 4 točke, kaj mi mislimo, da bi mogel parlament narediti glede osamosvojitve in glede teh vrednot povezanih z osamosvojitvijo. In tukaj pa zgodba nekoliko drugačna. Tukaj se bojo pa morali zdaj poslanci sami odločiti, ali podpirajo, da je več osamosvojitvenih tem v šolah ali ne, ne, ali podpirajo muzej, ali ne. Skratka, zgodbo smo malo obrnili, iz tega koncepta proti smo pripravili koncept za. Kako se vam pa zdijo mogoče komentarji? Mislim, da sem nih včer videl en tweet, en citat gospe Novak, ki je rekla, da se nekateri nekako, da je, se pravi, probam se zdaj spomniti iz glave, se mogoče ga lahko poiščemo, ampak v smislu, da osamosvojitev je bila od vseh, zdaj pa si jo nekateri probajo malo prilastiti, ko je govorila o tem muzeju. Po drugi strani imam pa jaz občutek, da glede na to, kako se ta muzej proba ukiniti, da si tudi druga stran nekako proba prilastiti nek narativ okoli tega, kaj se je okoli osamosvojitve dogajalo. V smislu, da tudi ne pusti dejansko ljudem, ki so bili del osamosvojitve, da nekako vodijo ta pogovor okoli osamosvojitve. Tako da se mi zdi, da kar nekako v različne smeri zadeve prihajajo tudi iz vašega konca. No, jaz si predstavljam, da smo mi dva podobna generacija, zato smo se na začetku te oddaje dogovorila, da se tikava. In sam veš, kako je z osamosvojitvijo ali pa samimi osamosvojitvenimi temami. Ne? Jaz večkrat rečem, da sem jaz ta srečna generacija, ki imam še obadma spričevala. Imam spričevalo, na katerem je Socialistična republika Slovenija, pa imam tudi tega iz samostojne Slovenije, ker piše gor Republika Slovenija. Tako da jaz sem tista srečna generacija, ne vem, kako je s tabo, ampak vse. Jaz sem začel prvi razred osnovne šole obiskovati v Jugoslaviji, zaključil sem ga pa v samostojni in neodvisni Sloveniji. In kar je mene, ki me zgodovina zanima, pa tudi politika in vse te stvari, ker se mi zdelo res presenetljivo in nenavadno je, da se mi v osnovni šoli, srednji šoli in potem tudi naprej na faksu sploh nismo kaj veliko ukvarjali za samo osamosvojitvijo. Tako da bi rekel, v moji generaciji, generaciji samostojne Slovenije, sploh nista dva pojma jasna, zakaj je Jugoslavija razpadla, zakaj smo se sploh razšli. Včasih kdo ob kakšnih športnih dogodkih, zdaj pri košarkarskem prvenstvu ali pa pri kakšnem nogometnem prvenstvu reče, a veš, kako bi bila močna nekdanja jugoslovanska reprezentanca, če bi vse te države dal skupaj. Tako da v naši generaciji veliko mladih sploh ne ve, zakaj je Jugoslavija sploh razpadla ali pa kako je nastala Slovenija. In kar je meni dal misliti je na faksu, ko smo šli z sošolci in da je to nek izlet, ki ga je organizirala fakulteta. Ne? Smo šli tam za par tednov v Izrael. Smo se veliko pogovarjali s svojimi sovrstniki na fakulteti. In jaz sem bil presenečen, kaj oni, čemu oni dajo podarek pri njihovih urah zgodovine. Sami veste, da zgodovina Izraela, če odpreš sveto pismo, to je, mislim, lahko samo teh stvarek bereš. Ne?
Ampak ne, oni pri urah zgodovine dajo ključne podarke temu obdobju po drugi svetovni vojni, ko je nastajala država Izrael, vse te arabsko-izraelske vojne, zaradi tega, da mladi tam razumejo kontekst nekega časa in tudi kontekst nastanka države in imajo zato tudi popolnoma drugačen odnos do same države kot morda Slovenke in Slovenci. In to je dalo tisto dodatno energijo, da sem v teh stvarih začel razmišljati in da sem potem tudi se malo protestno na teh stvarih na sami osamosvojitvi začel ukvarjati potem tudi na fakulteti za družbene vede, ker je bila to včasih tabu tema. Mm. Zdaj se mi zdi, da je še danes v bistvu, da če se mi pogovarjamo o osamosvojitvi, če mi dajemo neko pozitivno konotacijo na ta moment, ki je slovenska država nastala, to eni mogoče vidijo kot, definitivno vidijo kot nek vrst nacionalizma. In to je ena stvar, ki je... To je negativno, ne? In zato mislim, da še vedno danes se nekako želi okoli osamosvojitve še vedno držati nek občutek, kot da je bil to samo še nek dogodek v slovenski zgodovini. Ne? Zakaj bi si to zaslužil lasten, v tem smislu, zakaj bi vi imeli svoj muzej? Se imamo muzej moderne slovenske zgodovine, ali kako je že? Se bomo tam dal noter en eksponat. To je zgodovina Slovenije. Ja, ampak to je ta konstitutivni dogodek v nastanku naše države. In reci, a ste pogledali naš film 91, zihar ste ga? Si ga, oprosti, a vidiš? Moram se navaditi. Ja. Ne bom, do konca bom znal. Se boš zmogl. Ja. Ma, mi je narodno, ampak nisem. Ja. Bom, tako ja. Potem. Ja. Bom poslal link. Ja. Ampak, skratka, s kolegi smo posneli tudi med drugim mednarodno nagrajen kratek film o dveh vojakih med osamosvojitveno vojno. In je tako neka črna komedija, nekaj na ta način. Aha. Evo, takole, režiser Luka Štigal je bil pred vami tlele gost. Aha. Jaz sem tudi igral tamle. Super. Mitja Okoren, kratka vloga, pa Aleksandar Repič, Pici. Ne, to moram pa res pogledati. Ja. Ti bom poslal link, brez skrbi. Ampak, ful je bilo zanimivo, recimo, koliko sem se tudi jaz moral izobraziti o osamosvojitvi, ker tudi mi imamo nekih filmov, neke kulture osredotočene okoli tega momenta. Če pogledaš, ne vem, omenil si Izrael ali pa če pogledaš Američane, 4th of July, to je vsak let, noro. A ne? Mi imamo iskreno, zdaj me malo sram, ampak ne vem čisto točno, 26. A imam prav? Kaj? To zgodovinsko lekcija vaš na čest. Datumi so problem. Dan državnosti preznuma 25. ne 26. 25. 25. juni je dan državnosti. To je takrat, ko je Slovenska skupščina, današnji parlament, razglasila pač neodvisnost in samostojnost Republike Slovenije. Ne boš pa verjel, mogoče si to mislil, da 26. junija, to je pa dan, kasneje je bila pa ta slavna, veličastna proslava na Trgu Republike, kjer je Kučan govoril, danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan, kjer se je razvila tista nova velika slovenska zastava, okrog katere je zanimiva zgodba, ne, da je prišla na to prizorišče tik pred proslavo. Lahko bi to bila čist neka druga dinamika in simbolika, ker ponovat so proslave, pa vse te zgodbe so simboli pomembni in če ne bi neke zastave spustili in druge dvignili, bi to morda bila čist druga čustvena komponenta, tako da veliko stvari se je super zložil, 26. juni, potem je še en pomemben praznik, ne, to je 25. oktober, ki se mu reče dan suverenosti, to smo res malo... Ne, zakomplicirali smo. Ja, jaz imam občutek, da je to znalošč. Prideva še do tja, ampak dan suverenosti, ne, 25. oktober je dan, ko praznujemo odhod zadnjega okupatorskega vojaka tako iz področja Republike Slovenije in če bi bili malo bili fancy, da bi se znali, bi mogli biti to dan zmage. Takrat smo mi vojno dokončno de facto na slovenskih tleh zmagali, vsi okupatorji se iz Slovenije je učili. Dan suverenosti se nobeno zapomne. Ne? Dan zmage bi se pa mrsih kdo zapomnil. Ne? Potem pa ne pozabiti, imamo pa še 26. december. Je pa dan samostojnosti in enotnosti. To pa takrat je bil pa plebiscit razglašen, da smo se Slovenci z veliko večino odločili za to, da živimo živeti. In to je bilo 90-ga, ne? To se je najprej zgodilo. Ja. Ja. Ampak še malo zgodovinskega konteksta. Ne? 8. aprila 1990 so bile prve demokratične in svobodne volitve. In takrat je šlo za malo, z majhno večino je zmagala koalicija Demos, koalicija šestih strank, ki si je dala za cilj samostojno in neodvisno Slovenijo. 8. aprila. Potem
je bila 17. maja 1990 oblikovana prva demokratična vlada, ki jo je vodil takratni Lojze Peterle, to smo 17. maja, in potem so se dogovorili v tistem času, da bomo imeli pa 23. decembra 90 referendum, da bojo prišli naši zdomci iz tujine in da bomo pred Božičem odločali o teh stvarih na referendumu. No, in 26. in dan po Božiču je bil pa ta referendum slavnostno razglasen, zato takrat praznujemo dan samostojnosti in enotnosti, da proslavimo, da želimo biti samostojni in da želimo biti enotni. Pa imela pa za današnje čase nekaj sedanja vlada napovedala leto reform, pa se še ni nič dramatičnega zgodilo. Takratna vlada je imela od odločitve, ko je narod dal navodilo vladi 26. decembra, pol leta časa, da naredi svojo državo. Od denarja do svojih sistemov, če hočete, vojske, vse bo treba na novo zgraditi. In jim je to uspeli. In 25. junija 91, to je pol leta potem, smo potem slavnostno to razglasili in 26. junija se je začela vojna za samostojno Slovenijo. Hvala Bogu, brez velikih žrtev. In narobe sem rekel, ker to lahko koga prizadanem. Ne? Ker kot minister za obrambo sem se ogromno ukvarjal z svojci teh padlih v vojni za Slovenijo in recimo, ne vem, so otroci teh vojakov, teritorijalcev, ki so najne starosti in so ostali zaradi vojne brez očeta in jih to boli, če nekdo reče malo žrtov ali pa se je stvar kar tako semenila. Zdaj bi to, rečemo, zgodovinski kontekst, zdaj pa da se vrneva nazaj na to vprašanje samostojnosti ne, in pa osamosvojitevnih vrednot, ne. Tukaj imamo dva problema. Enega si samo menil, ne, to je občutek, da se goji nacionalizem in druga, ki se zdaj vedno bolj razvija, da del politične opcije želi privatizirati v samosvojitev, češ, da so samo oni bili za to, drugi pa ne. Ne. In to dela veliko škodo sami v samosvojitvi in pa sami Sloveniji, naši podstati. Ne, ne, ne preglede nacionalizma. Jaz absolutno trdim, da če imam jaz rad mojo lepo, drago Slovenijo, mojo domovino, s tem v ničemer ne ogrožam ne drugih držav, ne drugih narodov, s tem, da jaz ljubim in imam rad Slovenijo, nisem še nad slavega povedal v vseh ostalih državah. Tako da je to absolutno napačno, da se poskuša to prikazovati kot neke vrste nacionalizem, ker to ni, ne, imeti rad domovino pa gojiti domoljube. In potem pridemo še do druge plati, ker se pa zdaj dela škodo, ko pa del politike poskuša to temo privatizirati, češ, samo mi smo bili na pravi strani, drugi pa vsi na pačni strani. Jaz trdim, da je resnica je pa ta, da so bili vsi Slovenci ali pa velika večina Slovencev, veste, če je prišlo 88,5% vseh volilnih upravičencev, vsi, ki so imeli pravico voliti v Sloveniji, je reklo, da si želi samostojne in neodvisne Slovenije. Torej, je bila to velika želja naroda in zato, da smo to lahko izpeljali, je bilo pomembno tudi, da je bila politika relativno enotna. Skratka, da so to očutili, da je ta projekt potrebno izvedeti. Seveda se strinjam z nekaterimi, da to so nekateri delali z iskreno, s polnim srcem, zato, ker so to iskreno verjeli in se želeli, morda kakšni drugi zelo pragmatično, ker so ugotovili, da je podpora v narodu tako visoka, da bi bilo kakršno koli drugačno početje samo morilsko, ampak niso delali take stvari, kot se morda v kakšnih drugih državah, zaradi česar se je potem razvila državljanska vojna ali pa so imeli strašanske probleme. Torej, jaz v samosvojitev vidim kot nekaj edinstvenega v naši zgodovini, prvič v tisočletnih časih smo Slovenke in Slovenci končno dobili svojo samostojno državo in to je zagotovo nekaj izjemnega in neponovljivega. Moramo pa to državo čuvati. Nam se zdi zdaj, ko smo 21 praznovali 30. obletnico naše samostojne države, da je to veliko. Bete, to je v perspektive nekih narodov nič. Če sam pogledava, ne, Združene države Amerike, ko so se osamosvojili, pa kako so imeli potem državljansko vojno ali kakšne druge države, skratka v neki perspektivi naroda v globalnem kontekstu je to zelo malo. Zato se moramo vsi skupaj truditi in čuvati te vrednote, pa tudi to našo domovino. Se mogoče tudi zato, ker smo tako mladi, se potem te nekak te razpoke še kar vidijo.
Ne, ker je toliko malo časa potekalo od tega dogodka, da je mogoče tudi je preveč nekih čustev še vedno vključenih v, v sam ta moment. Ti ljudje, ki so tam sodelovali, so še vedno z nami in mogoče je, mogoče je tudi to en izmed razlogov, zakaj. Zakaj recimo tudi, to ste zdaj, oziroma to si zdaj zelo lepo povedal, zelo lepo naštel vse te datume, jaz, se pravim, jaz vem, sem vedel za, načeloma za dva ta pomembna, pa še ta sem danes pomešal. In se mi zdi, da to je tudi posledica tega, da, da res ne obravnavamo ta moment kot, nek, kot nekaj zelo pomembnega v naši zgodovini. In se mi zdi v bistvu dost cool, da ste, da ste dali te štiri predloge. Ampak tako zdaj, ko sem vas poslušal, ko sem te poslušal. Ja, se boš malo. Bom še malo, rabo, še Matej. Potreniral, ja. Matej, daj mi še par minut. Ja. Nekak, ki si tako govoril s tako, v bistvu, ko bi tem rekel, s tako strastjo o, o samostavitvi, pa tudi kako nekako se je Slovenija, zdaj ko se je zgodila vojna v Ukrajini, nekako postavila v, v, na stran Ukrajine. A to mogoče tudi pri tebi en izmed, ko bi temu rekel, nekaj, kar informira tvoje občutke o tej vojni, pa mogoče potem tudi o tem, kako smo mi kot država na to reagirali in kako ste tudi vi zastavili nekako zunanjo politiko okoli tega? Rekel bom, da sem imel velik privilegij, da sem bil v času, ko se je žal začela ta tragična in žalostna vojna v Ukrajini, minister za obrambo Republike Slovenije. Tistega 24. februarja ne bom nikoli pozabil. Ob 4. zjutraj me je prebudil klic sodelovca iz ministrstva za obrambo, ko je rekel, da se je začela invazija in da prosim, da čim prej pridem na ministrstvo. Zdaj v tistih trenutkih sploh nisem točno vedel, a zdaj to sanjam, a je to res, a kaj se je zgodilo, sem rabil kar nekaj sekund, da sem dojel, da je stvar resna in da pač se je žal začelo. Ne. Se veste, da v tistem času je bilo ogromno obveščevalnih poročil, Američani so trdili, da se to bo začelo, vsi ostali so trdili, ne, ki pa, to se ne bo nikoli zgodilo, Putin pa tega že ne bi naredil in se je zgodilo. In v tistih trenutkih, ne, izhajajoč iz naših zgodovinskih izkušenj, je pomembno, da človek ni sam. Da narod ni sam. Spet, če vlečemo sporednice iz naše osamosvojitve, ne, še 21. junija, to je par dni pred razglasitvijo slovenske samostojnosti, je ameriški zunanji minister James Baker rekel, da Amerika ne bo nikoli priznala teh samostojnih držav. Potem se je začela vojna v Sloveniji in stvari so se tudi z našo pametno komunikacijo z temi tragičnimi podobami tankov na naših ulicah stvari začele oblašati v našo korist. In v vojnah je vedno tako, da na začetku se približno nastavi, se že pojavijo nastavki, kako bojo stvari šle. In če v teh trenutkih nek narod sam, potem se to slabo konča. In zato se mi je zdelo zame ključno, da smo v teh začetnih mesecih ali pa tednih bili v trdni, v neko trdno oporo sami Ukrajini. Kako zgleda, če kot, ko si, se pravi, kako zgleda spogleda obrambnega ministra in evropske države, ko se v Evropi začne neka vojna, neka invazija? Zanimivo mi je bilo, ker si prej začel opisovati ob 400 buklic, hiter si šel tja. Kako je zgledal recimo ti sporodan? No, prvo presenečenje, sam sem bil presenečen, ne? In mislim, da to zgolj vse polnosti kaže tudi neko občutenje moje generacije, najne generacije, pa nasploh Evrope, da si šokiran, da je v 21. stoletju vojna na evropskih tleh še vedno mogoča. Vsi smo bili prepričani, da po tistih zgodbah na Balkanu, da enostavno vojne v Evropi ne bo nikoli več. Da smo civilizacijsko vsi skupaj tako dozoreli, da vojne v Evropi v 21. stoletju ne bo več. In smo se izjemno motili. In meni je bilo ključno, ne, da tudi naša generacija, ki jo sam predstavljam, da jasno in odločno sporočilo, lej, vsi diktatori in avtoritarni voditelji v 21. stoletju silo v Evropi ni mogoče spreminjati meja. In tudi zato je naša podpora Ukrajini tako simbolno pomembna, da damo jasno sporočilo, da ne pristajamo na to, da se lahko silo spreminja
meje v Evropi v 21. stoletju, da lahko neka večja soseda odloča o usodi manjšega naroda. Če to dovolimo, je to izjemno nevaren precedens, zlasti za nekoliko manjše države, kakršna je tudi Slovenija. Zato je bil naš odločen odziv zelo pomemben. In jaz sem tukaj ponosen in vesel, da smo odreagirali hitro odločno, da smo mi v Ukrajini zelo hitro začeli dostavljati orožje in strelivo, ko so morda nekatere večje evropske države šele razmišljale, a bi poslale tja čelade, neprebojne jopiče, smo mi že pošiljali tja orožje, zato da se je lahko ukrajinska teritorijalna obramba organizirala in začela braniti. Ko so drugi bežali iz Kijeva, je Slovenija nazaj pošiljala tja svoje diplomatske predstavnike. Ko praktično se je zdel, da je Kijev in predsednik Zelenski izoliran, je naš predsednik vlade skupaj še dvema šel na prvi obisk v Kijev. To so vsa taka pomembna znamenja, s katerimi smo kot narod sporočili, Ukrajinci, niste sami, ne bomo vas pustili na cedilu. A je to en izmed razlogov, recimo tudi zakaj, ker jaz še danes ne razumem sicer te odločitve, zakaj se je prekinila pogodba o nabavi bokserjev, ampak vi ste tik pred odhodom nekako podpisali še tisto pogodbo. A je bila ta zadeva spet v luči vsega, kar se je dogajalo, vsega, kar ste tudi vi imeli dostop, oziroma tudi ti, Matej, imel dostop v, se pravi, v ozadju. To se je takrat zdelo verjetno kar nujno, ne? Vse ne treba tukaj narediti malo konteksta, ne? In sicer rekel bi naslednje, da je velikrat razprava gre v smislu zlasti v času najne generacije, ki je ogromno teh stališč, flower power, ne vojne, ne oboroževanja, ne tega, ne onga. Jaz se tudi ne želim vojne. Jaz se ne želim prelivanja krvi. Jaz se želim, da bi vsi živeli v miru in bili srečni. Ampak žal, današnji svet ni takšen. Pa mi lahko še tako izcvetljem nekatere ceste posipamo, pa se te stvari žal ne bodo spremenile. In zato je za vsak narod pomembno, da ima neko zaščito, da poskuša svojimi ukrepi preprečiti, da bi kdorkoli sploh razmišljal o tem, da ga napade ali pa da zgodi karkoli nesmiselnega. Temu se reče deterrence oziroma odvračanje, da ti zgradiš tako obrambo, da tvoj nasprotnik ali pa neka soseda sploh ne pomisli, da bi karkoli naredila. In tukaj je seveda pomembna tudi tehnika. In še en element je tukaj pomemben. Mi kot odgovorni člani mednarodne skupnosti smo odgovorni tudi za mir v širši okolici. In ko se pogovarjamo o vseh teh investicijah v vojaško oborožitev, je največkrat argument, zakaj je to potrebno. Se kdo nas pa ogroža, a nas bo Italija napadla, a nas bo Hrvaška ali kdorkoli napadlo. Ja, Bog nadej, da nas bo. Ne? Jaz tudi ne verjamem, da nas bo. Pak se tega nadelamo sam zaradi svojih sosedov. To delamo tudi zaradi odgovornosti do širše skupnosti. In mi dajemo svoj prispevek k miru na Balkanu, na Bližnjem vzhodu in v Severni Afriki. Bo spet rekel, ja, zakaj pa je to potrebno? Lejte, če karkoli gre na robe, da smodnika eksplodira na Balkanu, se bo to ne prepoznalo v Sloveniji in te posledice ne bodo prijetne. Karkoli šlo na robe na Bližnjem vzhodu, se tudi pozna v Sloveniji ali pa v Severni Afriki, preko migracij, preko prekinjenih dobavnih verig, skratka, en kup je slabih posledic. In zato je tudi odgovorno Slovenije, da svojimi silami prispeva k miru in mi pošiljamo na ta območja naše vojake. In naša dolžnost, odgovornost vsake politike je, da tem vojakom ponudi čim boljšo opremo in zaščito. Ker, ko se bo prvič zgodilo, pa Bog ne daj, da se bo, da bomo domov dobili kakšno krsto, takrat bo temeljno vprašanje za vso politiko, ali smo storili vse. Ali smo tem vojakom dali ustrezno zaščito. In vsej zase lahko rečem, da smo naredili vse. Vozila Boxer so v tem trenutku ena najmodernejših na trgu, kar je pomembno, so evropski proizvod, tako da bi s tem tudi podprli slovensko obrambno industrijo, pa s tem tudi evropsko, kar je pomembno zlasti v smislu strateške avtonomnosti same Evropske unije. In to je tista bistvena poanta, torej zagotoviti našim vojakom največjo stopno varnosti, kamorkoli bodo šli, pomagati, ohranjati ali pa krepiti mir.
to smo mi naredili, žal pa so tisti, ki so prišli za nami, to stvar razveljavili z popolnoma banalnega razloga zaradi političnih zahtev levice, kar se mi zdi norost, ampak taka so dejstva. Ampak kaj bi sploh razlog, da so to prekinili? Ker to je še začela, mislim, da vlada Mira Cerarja. E tako, te pogovori so stekli že takrat. Ne, in to je dolgoleten proces in zdaj končno prišlo do točke, kjer bi te zadeve lahko uredili in vi ste jih podpisali in zdaj mislim, da bomo plačali 45 ali 70 milijonov zaradi odstopa od pogodbe. Skozi poslušamo, ja, pa za ta denar bi lahko zgradili toliko pa toliko stanovanj. Ampak ne, zdaj bo ta denar dejansko šel v nič. Ampak dajva še enkrat morava mi dva v kontekst, zgodovinski kontekst postaviti vsa ta vprašanja. Ko se je Slovenija osamosvajala, ne, v 90-ih letih smo imeli na slovenskih tleh Jugoslovansko ljudsko armado, pa to Jugo armijo, ki je potem nas okupirala, pa nas napadla. In takrat, ko smo šli v smeri svoje države, ravno zaradi teh slabih izkušenj z Jugo armijo, je del politike predlagal, da bi v Sloveniji naredili demilitarizirano območje. Da bi šli po zgledu nekaterih drugih držav v državo brez vojske. Mm-hmm. To je čist legitimna pozicija. Nekatere države v Srednji Ameriki obstajajo, ki nimajo vojske. In takrat je bila zelo tesna večina. Se pravi, ali bo Slovenija dobila svojo vojsko, ali pa bomo demilitarizirano območje. Ampak ta zelo majhna večina je bila pa zelo pomembna za prihodnost slovenskega naroda. Če mi takrat se ne bi odločili za svojo lastno vojsko, potem mi tudi tega napada, ki se je zgodil 91. leta, ne bi mogli odbiti in neverjetneje samostojno in neodvisno Slovenijo ne bi bilo nič. Skratka, to je bila zelo pomembna takrat zgodovinska odločitev. Ampak v slovenski družbi očitno ves čas obstaja en krog ljudi, ki je absolutno proti vsakršni vojski, vojaški oborožitvi in jaz jih sprejemam. In če pogledate to pretekle razmerje, boste videli recimo že v času samosvajanja ta pobuda za področje, za demilitarizirano območje. Potem, ko smo imeli referendum o NATO, je tudi tretjina ljudi glasovala proti NATO in tako naprej. Jaz bi rekel, da ajde, čez palec na hitro bi rekel, da tretjina je nekih ljudi, ki nasprotuje vojski v vsakem primeru, za vsako ceno, so prepričani, da tega ne rabimo. Ne? Dve tretjini pa razume, da pač za neko varnost potrebuješ tudi neko zaščito in da vsaka zaščita tudi nekaj stane. In eno izmed napak, ki smo jo v preteklosti preveč ponavljali, je, da smo poskušali tisto tretjino, ki je za vsako ceno proti temu, prepričati, da imamo mi prav. In se mi zdi to zguba časa, potrata energije in moj cilj je bil, dajmo se osredotočiti na tiste dve tretjini naših državljanov, ki razumata, zakaj je vojska potrebna in ki tudi podpirata vsa ta vlaganja v te moderne sisteme. In to se mi zdi, da je tudi, da je velikrat nasprotovanje temu je glih iz tega, vsaj jaz vidim zelo podobne argumente, zdaj tudi pri vojni, se pravi v Ukrajini, je ta protiimperialistična fronta, ki obstaja, ta neka protiameriški sentiment, proti NATO sentiment, jaz sem NATO šovinist, meni je to mislim, outsourcanje in nekak deljenje bremena obrambe Evrope se mi zdi genialna ideja, ceneje, boljšo tehniko imaš zaradi sodelovanja in tako naprej razvoj. Skratka, meni je to super ideja, ampak imaš pa en, ker jaz se spomnim, jaz veliko sem tudi mladino bral včasih in tam si imel konstantno, si imel tiste, ukinimo vojsko. Mladina je imela vedno delati, vsak let je naredila peticijo, dajmo vojsko ukiniti. In to je bil en izmed tistih prvih nekak razpok, ki se je začel dogajati, ker jaz sem pa nekako intuitivno vedno čutil, ker tudi moj oče je bil kriminalist, je bil policist, je tudi sodeloval med osamosvojitvijo in vedno sem bil tudi okoli teh ljudi in vedno mi je bilo to blizu. Ne? Tudi ne vem, to danes sem športni strelc. Tudi ti si povedal, da si športni strelc. Če lahko še napol kasneje reče o tem. Ampak intuitivno mi je bilo jasno, da če se kadarkoli kaj zgodi, verjetno bomo želeli braniti to državo in če želimo braniti to državo, je fajn, da imaš vsaj en del profesionalne vojske, pa potem a ne, vse ostalo pa lahko, mislim, veliko lahko prispevajo tudi prostovoljci, zato se mi tudi meni osebno zdi to, da imamo pravico do tega, da lahko kupimo orožje, da se z njim ukvarjamo, da treniramo, da sodelujemo na lovu, v športu in tako naprej, zelo, zelo pomemben. Ampak mora pa biti zelo, zelo reguliran.
To hočem zelo jasno povedati, da... Tle se ne bova strinjala. Ja, jaz nisem za to, da se to absolutno odpre, da lahko kdorkoli v trgovini kupi orožje, ampak kup ga lahko samo tist, ki gre čez celo vrsto nekih čekov, zato primerno usposobljen, da je psihofizično na te stvari pripravljen, ker v nasprotnem primeru potem te stvari lahko zajedajo na pačne roke. Ampak da ne bova zašla, sam ta intermeco... Ker to lahko res zajedeva. Ja, ker ta intermeco se mi je zdaj pomemben. Bistvena stvar je, da so te ljudje, ki imajo težave z vojsko, zelo nekonsistentni. Ker te ljudje, ki imajo težave z vojsko, imajo tudi zelo veliko krat težave z Američani. Američani so krivi za vse, ja. Amerika je tista grda kapitalistična sila. Ki Amerika je tudi začela vojno v Ukrajini. Tako, ja. po celem svetu in nekaj še vse. Mm-hmm. To je njihov narativ. Ampak zdaj prav ta vojna v Ukrajini pokazala, da prav zaradi tega, ker Evropa ne vlaga v svojo obrambo, mi smo absolutno odvisni od Američanov. Yep. Mi brez Američanov se ne moramo ne obraniti, niti kako drugače resno je zavarovati svojih interesov. In tukaj se kaže vsa naša evropska podrejenost. In zato so bile besede predsednika Macrona, ko je govoril o strateški avtonomiji Evropske unije na mesto. Ampak če ti hočeš biti avtonomen, rabiš tri stvari. Rabiš vojsko, rabiš diplomacijo z enotnim glasom in rabiš močno ekonomijo. Zdaj, močno ekonomijo, zato da si sila, je nujno potrebno in to je Evropa kar dobra. Pri drugi točki, enotna zunanja politika, da govori z enim glasom, tukaj že pogrnemo, ko vsak svojim govori, ne, da pa pridemo do tiste ključne točke, da imamo pa neko silo, ki lahko naše odločitve zavaruje, tam pa sploh nismo. Ne? In potem se nam zgodi recimo kakšna Centralna Afriška republika ali pa kakšen Mali, kjer Evropska unija uloži milijone in milijone evropskega razvojnega denarja za to, da bi stvari nekam premaknili. Potem pa pridejo Rusi za parimi milijoni, razdelijo kalašnikove in pač odpeljajo državo v neko drugo pot. Zato pač je svet takšen, da če hočeš zavarovati svoje interese, potrebuješ tudi vojsko. In tukaj se kaže naša globoka odvisnost od Američanov in tisti, ki jih Američani, pa njihova zunanja politika, pa njihov pristop moti, bi morali biti najbolj odločni zagovorniki vlaganja v obrambo in v vojsko, ker le na takšen način bomo mi lahko prekinili z neko odvisnostjo od Američanov. Pa ni to en izmed mogoče... A ni to en izmed razlogov tudi, zakaj je evropska, ko bi temu rekel, evropska obramba bila kompromitirana, je mogoče tudi bila ta prijateljskost med Nemčijo in Rusijo, ker nekak Nemci imajo osnovano svoje gospodarstvo na poceni ruskem plinu. In ne vem, če se spomneš na združenih, se pravi, na Združenih narodih je Donald Trump še takrat predsednik, opozarjal Nemce, je rekel, preveč ste odvisni od ruskega plina. In so se mu Nemci smejali. Danes smo pa nekako v situaciji, kjer se je dejansko to zgodil. A ne? Rusija je prekinila dobavo s plinom, potem se je razstrelil Nord Stream, kar je to še zacementiral. In Nemčija ima ogroženo gospodarstvo v veliki meri. In mogoče je pomankanje te nekak strateške vizije, tudi kar se obrambe pa vsega tega tiče, glede na to, da so nas Nemci nekak vodili, kar se tiče tudi zunanje politike v veliki meri, mogoče tudi ta neko parazitski odnos med Nemčijo in Rusijo. In smo zanemarjali obrambo, ker smo mislili, da bomo lahko Rusijo, ki je bila že dlje časa znana kot nek potencialen agresor na suverenost različnih evropskih držav, od Baltika pa seveda pol do Ukrajine, kar se je na koncu tudi zgodil, da je bil tudi ten velik problem. Kaj se je zdaj nekako malo sam rešil? Jaz ne bi krivil samo Nemcev. Definitivno ampak ne. Bi v ta kontekst ampak, tudi postal... njihov, ampak tudi njihov odziv na to vojno, tudi kako pošiljajo tja opremo, kako pošiljajo tja municijo, ne, to še vedno je zelo konzervativno, zelo se nazaj držijo. Nekaj bi lahko rekel, da je to tudi zaradi mislim, da je SPD, kjer je veliko prijateljev Rusije še od dolgo časa nazaj. Definitivno pa ne krivim za vse skupaj samo Nemčijo, ampak pravim, da to vodstvo Nemčije je tukaj pokazalo neke napake in neke pomankljivosti.
veliko je vtis. Mogoče je kakšna realnost malo drugačna. Nemčija je največja gospodarska sila znotraj Evropske unije, tudi največ lahko da pri teh stvari. A ne? Zdaj pri teh tankih se je pokazalo, da tiste, ki so jih bile prej polna usta, kako ne Nemci to čim prej odobrijo, pa so zdaj Nemci to odobrili, pa drugi še kar malo čakajo. Ampak vrnil se bom nazaj na tvojo izhodiščno razpravo. To, kar se nam je zgodil v primeru Ukrajine, je posledica dveh stvari. Prva je, da smo bili Evropejci prepričani, da v teh mednarodnih razmerjih pa pri vseh teh aktivnosti, da je ključno racionalno razmišljanje. Zdaj Putin nam je dokazal, da racija tukaj nima veliko podlage, ampak da se je odločil emotivno. In druga poanta je bila, zakaj smo se znašli v taki situaciji, da po koncu hladne vojne, ko je zmagal kapitalizem, pa če hočete zahoda, ne, se enostavno zdel, da smo s tem tudi odpravili vse potencialne vojne na evropskih tleh. Zdaj, v obeh dveh primerih smo se motili. In šola za naprej je, da kar se zdi danes morda samoumevno in gotovo, ni nujno, da bo tudi jutri. Kar se tiče samega konca hladne vojne, lejte, prej sta se obe dve strani pripravljale na velik spopad, zato do tega spopada nikoli ni prišlo, ker je bilo odvračanje na obeh stranih tako močno. Ko je prevladala ena stran, je praktično Evropa vse svoje zaloge, vse svoje potenciale zmanjšala na minimum. Zdaj smo brali poročila, da praktično pri vprašanju teh zalog streliv, ki jih Ukrajina potrebuje, ker se lejte, enormne količine streliva porabljajo. Ne. Nekdo je dal primero, da naprimer toliko, kot se v Ukrajini v enem dnevu porabi, se v Iraku in Afganistanu ni v enem mesecu, tako da si malo predstavljamo razsežnosti. In vse naše, ne, vse naše zaloge so bile več ali manj koncipirane samo na vaje. Zaprav, mi potrebujemo toliko nekih zalog, kot jih potrebujemo za vaje v tistem letu. Skratka, mi smo šli po hladni vojni razumljivo v nek sistem, v nek mod, praktično, da vojne ni več in zdaj to imamo samo še za usposabljanje. In to nas je zdaj presenetilo, absolutno. Ne. In mislili smo, da konvencionalnih vojn ne bo več, da se bo vse še bilo samo na spletu, ker praktično na spletu lahko paraliziraš celotno državo, kot se je naprimer zgodilo v Estoniji leta 2007, mislim, da lahko ustaviš termoelektrarne, skratka celo vrsto možnosti kibernetski prostor omogoča, ampak konvencionalna vojna pa pomeni, da če pride na tvojo ulico tanka, ne, mo kibernetska urodja, ki je veliko ne more postoriti. Ne? In če imaš na eni strani tanke, tudi na drugi strani rabeš. Tako da tukaj so zelo trde ugotovitve, ki jih je ta vojna v Ukrajini pokazala. In druga zadeva je, ne, da pač Putin kot avtoritarni voditelj razmišlja popolnoma drugače kot pa v nekih demokracijah. Ne. Tukaj v demokracijah se moramo politiki boriti za naklonjenost javnosti, ker imamo po tem ciklu volitve, ker si želimo, da smo ponovno izvoljeni. Zdaj, če si avtoritarni voditelj, teh skrbi nimaš. Pač si izvoljen, tako ali drugače, lahko s 110% ali pa ne, s 95%, kakorkoli. Pač ni tvoja bistvena poanta všečnost. Zdaj, pred kratkim so bile začrtane tudi smernice za slovensko vojsko, mislim, da do 2040. Mislite, da se bodo te smernice uresničile? Bojim se, da ne. Ker čeprav je, mislim, da se, se pravi, da ne samo en, ampak dve bataljonski skupini in tako naprej, kar pomeni tudi dvigovanje procenta, se pravi, do 35 nekje, bi bili na 2% ja, BDP-ja in tako naprej. Sam idem moram malo zaradi poslušalstva, ker jih mogoče te teme toliko ne zanimajo, pa tudi gre preveč morda v detalje malo poenostaviti. Ne? Ok. Prvič, zakaj ima NATO neko številko, da bi bilo fino, da 2% BDP-ja namenjamo za našo obrambo. Zaradi tega, ker je to pravično, ker imamo različno močne, različno velike države in če nastavimo na 2% BDP-ja, je obremenitev za vse približno enaka.
Druga stvar, zakaj je to potrebno? Zaradi tega, ker je NATO kolektivna organizacija in tukaj se dogovorimo, da bo vsak razvil neke zmogljivosti, zato da meni ni potrebno vseh. Naprimer, ti boš razvil letalstvo, jaz bom razvil pehoto, ampak skupaj imamo močne zmogljivosti, ampak obema pa ni treba ene stvari razviti in je to vsekakor racionalno. Ampak, da ta stvar funkcionira je, moraš biti pošten. To je, da če smo rekli, da bomo 2%, dajmo vsi 2%, ker če ti 2, jaz pa enega, pomeni, da tvoji davkoplačevalci plačujejo tudi za mojo obrambo. Zdaj, če imaš ti težave, nekaj časa to gre, v nedogled pa to ne gre, ker je nepravično, zakaj bi davkoplačevalci v nekih drugih državah plačeval za slovensko obrambo. V tukaj je poanta te porazdelitve bremen. Uh-huh. Smo pa, žal, slovenske vlade, ne, so znane po nategovanju, se pravičujem izrazu, ampak... Se smo na internetu tle lahko. Tako, ja. Ja. 2014 je Alenka Bratušek kot predsednica vlade obljubila, da 2024 bomo imeli pa 2% BDP obramnih izdatkov. Zdaj jasno je, da se to ne bo uresničilo. Potem je Marjan Šarc pisal tam nekje 2019-2018, da bomo imeli pa 2024 1,5% za obramne izdatke. Zdaj, kako ne mi tej vladi, v kateri sta dva ministra, ki sta bila v preteklosti predsednika vlade, obljubila, da bomo v nekem času zagotovili določeno število ali pa določeno količino denarja za obrambo, da se to ne zgodi, kako ne potem verjamemo, da zdaj se bo pa res zgodil. Da zdaj bo pa res do 2030 zagotovljenih 2% BDP. Tako da tukaj imamo mi problem s kredibilnostjo, problem s tem, da nam naši zavezniki enostavno ne verjamejo, da to, kar rečemo, da to se bo tudi zgodilo. Se to je velik problem, ne? In pa meni je predvsem ta aspekt tako nekak žalosten. Pač to so dejansko ljudje, ki imajo korist od tega zapravljanja za našo vojsko. Spravo, to so vojaki in vojakinje. In jaz poznam ene par fantov iz enote za specialno delovanje, ki so bili tudi v Afganistanu in tam so sodelovali v bistvu v bojnih operacijah. Niso smeli. Se je pa zgodil, a ne, da so prišli pod kontakt. Ker Slovenija je imela omejitve, da naši fanti na operacijah ne smejo delovati v bojnih operacijah, ampak so bili za trening in usposabljanje. Ampak, ja. Ampak denimo. Če so bili napadeni, so se lahko branili. Tako, bili so napadeni in na koncu si rečeš vso to nekak, ko bi temu rekel, vso to govoričenje okol vojske, pa jo imamo, ampak v bistvu ne dajmo dovolj denarja za njo, na koncu vpliva prav na take situacije. Se si že sam prej omenil, ne? Če se karkoli zgodi, nekdo pride domov v krsti in a lahko mirno spiš, da si naredil vse za to, da so te ljudje dobili opremo, ki jo rabijo, da so dobili orožje, da so dobili trening, da so lahko dejansko dobro upravljali svoje naloge. Jaz spim mirno. Še glede nazaj na Afganistana, ne, tukaj se vidi konkretna razlika. Če takrat naši štirje vojaki ne bi imeli Humvija, ja, ampak bi jih poslali tja v nekem navadnem džipu, kaj je bil puh, ne? Ja. Takrat bi dobili nazaj 4 krste. To je bila ravno situacija, kjer mislim, da so pred vhodom v bazo obtičali. Taka situacija? Ne spomnim se detajlo. Ti se bila v Libanonu, ker so jih napadali in jim zažgali avto. Tako. Ampak ta v... Aha, v Afganistanu, V Afganistanu je pa bila situacija taka, da so bili na patrulji in so pač zapalali na mino. Mm. In če ne bi takrat bil to oklepno Humvee vozilo, bi že imeli doma 4 krste. Tako pa so vsi seveda z določenimi posledicami preživeli. Ampak tukaj se naprimer kaže, kako pomembno je, da če jih nekam pošljamo, jim damo tudi ustrezne pogoje za to, da lahko delajo. Točno to. Drugač pa mimo grede, ne? Jaz sem tudi z našimi specialci preživel nekaj dni na terenu, ne? To so vrhunska enota. Ne? Ja. In ko imajo kakšna tekmovanja, naši premagajo vse. Ravno pred kratkim sem spoznal. To pa zato, ker morajo uporabljati glavo, pamet, ker recimo v kakšnih drugih velikih vojskah imajo specialci zračno podporo, ja,
imajo vso mogočo tehnično podporo, mi pa naše že od samega začetka ozgajamo, da se lahko zanesejo samo sami nase in potem, ko pride en problem, kako prijeti iz hriba A na hrib B, naši fanti absolutno zmagujejo. Jaz sem pred kratkim spoznal dva fanta, ki sta zmagala ostrostrelstvo. Ja, to je bilo, mislim, na lansko leto. Ja. Ja, fantje so res, res obvladajo. No? In, ja, in to je res tisto, ne? Ker pač moraš nivo usposabljanja vsaj teh enot tok dvigant, ker vse tiste dodatne logistike, a ne? Pač iz Slovenija seveda pač jih ne more prvoščiti. Zato pa imamo NATO, ker imaš potem to kombinirano vojskovanje in lahko vsi pokrivajo en del od artilerije do zračne, se pravi zračnih sil in tako naprej, pehote. In tega se Slovenija definitivno ne more sama prvoščiti. Smo pa del te organizacije, ki nam dejansko nudi neko zaščito in vem, da bodo ciniki rekli, ja, pa ne vem, NATO je razlog za tok in tok vojn in vedno bomo hlapci Američanom in tako naprej. Ampak res mi je všeč to razmišljanje, da več kot nekak sami vlagamo, bolj bomo imeli, več bomo imeli besede tudi pri tej obrambi in ne bomo se nam bo treba zanašati samo na Američane. Mogoče zdaj sva mičken odplavala v tujino, začela sva doma, da sem mogoče še malo vrnt. Čisto zato, ker umenil sem že prej, ste imeli programski, se pravi, programsko konferenco, to je bilo v soboto, je bilo par dni nazaj, kjer ste pa tudi začrtali v bistvu še eno drugo zelo pomembno temo, oziroma smernice za eno drugo zelo pomembno temo in to je pa zdravstvo. Sploh zdaj, ko se je COVID začel, smo nekako videli, koliko kritičen je tudi ta del, a ne? Okay, govorimo v obrambi, kot kritični, zdaj pa tlele pa tudi govorimo tudi o zdravstvu kot kritičnem, ki je na nek način spet bila obramba pred eno težko medicinsko situacijo, ki se je zgodila. Ampak sploh se ta razkroj, kakor se je zdel, ko smo prebrodili to krizo s pandemijo, kakor se je zdel nekak, če smo že prej imeli občutek, da stvari nekak ne delujejo, pa da so razmere slabe, pa smo nekak ta tri leta zdaj prebrodili, potem se pa kar naenkrat, ko smo v narekovajih zmagali, se je pa začel dogajati. Ne? So zdravniki začeli odhajati iz zdravstvenih domov, medicinske sestre, zdaj imamo stavke, imamo zahteve po višjih plačah in tako naprej. Skratka, definitivno to, kar smo delali do zdaj, se vidi, da nismo razmišljali dolgoročno. Slišal sem zadnjič en intervju z eno sestro, je rekla, mi že 10 let, pa mislim, da je to predstavnica sindikata medicinskih sester, da so oni že 10-15 let nazaj opozarjali. Nam bo čez 10 let zmanjkal sester. Čist samo, koliko ljudi se izobražuje za medicinske tehnike, koliko jih gre v pokoj in tako naprej, skratka, pa kako se povečuje povpraševanje po teh storitvah, mi bomo prišli do točke, kjer to ne bo več vzdržno. In se mi zdi, da na tej točki smo zdaj. In vi ste imeli ta, se pravi, koliko let je bila vlada? 3 leta? Ali? Do, mi. Se pravi, prejšnja vlada. Dve leti pa pol. Ja. Ker vi ste v teh 2 letih pa pol kar posegali v zdravstvo. Bolj smo reševali zdravstvo, zaradi tega, ker je bil to čas COVID-a in ni bilo ne prostora, ne časa za neko eksperimentiranje pa resne zdravstvene reforme. Bolj smo reševali pred propadom, da ne bi zdravstveni sistem kolapsiral v času tega COVID-a, to je bila ena stvar. Je pa ena velika stvar, ki smo jo pa sprejeli, ne, da smo pa sprejeli poseben zakon, ki zdravstvenem sistemu zagotavlja v prihodnjih 10 letih 2 milijardi evrov za investicije na področju zdravstva. To je pa velika stvar za to, da se bojo lahko vse institucije zdravstvene tako ali drugače prenavljale. Ne. Ampak glede planiranja, statistika je relativno egzaktna stvar. Ne. Ve se, koliko ljudi se v povprečju na leto rodi, koliko je povprečna življenjska doba, kakšne bojo potrebe ljudi čez nekaj let. Te stvari se da relativno natančno predvidevati vnaprej. Je pa res, da Slovenija tega ni delala načrtno. Ne. Da pa ne bom samo Slovenije krivil, nima problem z zdravstvom, samo Slovenija, zdaj, cela vrsta nekih evropskih držav ima zdaj te probleme.
Ja, posledica je tudi tega, da smo Evropa zelo stara družba, starajoča se družba, ker ljudje, hvala Bogu, čim dlje živijo in seveda to terja pač tudi neke drugačne ukrepe. Ampak kakorkoli, če stvari postava na začetek, zdravnika vsi slejko prej potrebujemo. Prvič se že srečamo z njim, ko se rodimo. Malo takih, ki se doma brez vsakršne zdravniške pomoči rodijo. To je zdaj zelo popularno. Jih je pa malo takih. Z ženo, zdaj, ki pred pol leta sem imela drugega otroka in je bilo tako, te skupine so bile polne teh domačih rojstev, pa ne vem, če so še vsega. Res je to ratalo ful popularno, sam ni šans, da doma v bazenu pustim ženi, da rodi. No way. Možno je tudi, ne? Kaj praviš? Ne upam se tega Google pa dajeti na ekran. Da, možno je tudi, ampak tudi tukaj je neka vrsta zdravniška podpora ali pa spremstva. Skratka, poanta je v tem, da ta sistem vsi potrebujemo in da ga je potrebno narediti vzdrženega in dostopnega. Imamo pa mi centralno-planski sistem, ki pa ta sistem uničuje, ubija in iz leta v leto gre na slabše. Kar je pa presenetljivo, je pa to, da imamo veliko stroke, da imamo ogromno znanja, pa te nam bežijo ali si iščejo kakšne obvode za dodatni zaslužek, tako kot je zdaj ta zadnji primer tega kirurga v UKC-ju. Tako da, vete, ne, tukaj bo potrebno neke stvari resno spremeniti, ne kozmetično, resno, če želimo, da bomo imeli dostopno zdravstvo, da bo do zdravnika prišla takrat, koga dejansko potrebujemo, ker posledica, lejte, zdaj v zadnjih 5-7 letih je v slovensko zdravstvo prišlo vsako leto več denarja. Storitve so pa vsako leto manj dostopne. Tukaj nekaj ni ok. Ali drugače, ne, ob vseh čakalnih vrstah je noro, da se v Sloveniji ne uporabljajo vse kapacitete zdravstvene. Vi, če greste k nekemu zasebniku, morate plačati v Sloveniji. Če greste k nekemu zasebniku na Hrvaško in prenesete ta račun na ZZZS, vam slovensko zdravstvo to plača. Skratka, cel kup nelogičnosti. Poanta, program Nove Slovenije je pa preprost. V središče želimo postaviti človeka, pacienta, da pacijentu tudi sledi denar, torej, da to njegovo zdravljenje plača zavod ali pa zavarovalnica, ki mu vsak mesec pri naših plačah plačujemo prispevke. Preprosto. Pač od tega socialističnega modela bi mi šli radi k modelu Avstrije, Nemčije, Švice. To je, da do zdravnika priješ takrat, ko ga potrebuješ in da tvoje zdravljenje plača zavarovalnica oziroma zavod, ker si zavarovan. Ker bolanga človeka zanimata samo dve stvari. Kdaj bo prišel do zdravnika in kdo bo to njegovo zdravljenje plačal. In tudi je v interesu sistema, da se diagnoza postavi čim prej, prej, kot je postavljena diagnoza, cenejše je tudi samo zdravljenje, pa tudi bolj učinkovito z večjo uspešnostjo. Mene skrbi, da te bojo Kennedyjal, Matej. A res? Ja, zato, ker zdravstvo je taka, ko bi tem rekel, zlata kura korupcije in nekih zaslužkov, ki se dogajajo prav zaradi nekak te monopolne, neko bi to opisal. Zaradi tega, ker ima država dejansko toliko besede pri tem, kako zdravstvo deluje. In se lahko stvari začnejo, a ne, malo tlele stran, malo tam stran. Spomnimo se, da, ne vem, eni velikih zagovornikov javnega, oziroma skoraj državnega zdravstva, a ne, so ljudje pri Mladini. Ampak vemo, da njihovo krovno podjetje se ukvarja z prodajo medicinskih pripomočkov in to podjetje, mislim, da je tiste žilne opornice prodajalo po, ne vem, trikratni, petkratni ceni, kakor se najde na prostem trgu. In tlele je po moje preveč enega denarja, ki zginja sem, po ta žep, po tret žep, da se boste uspeli prebiti skozi to. Imaš absolutno prav. Če to počas slušva, ne, mi, ki zagovarjamo eno čist normalno, trezno politiko evropskega kova, nas napadajo ves čas konstantno, da smo za privatizacijo slovenskega zdravstva. To pomeni, da v Sloveniji so pa to neki negativni občutki, ker imajo ljudje občutek, da vedno, kadar govoriš o privatizaciji, imajo ljudje občutek, da moraš plačati svojega žepa. Zato
prva krilatica, ne, ker nas napadajo tisti, ki imajo koristi od tega trenutnega sistema, je, da je Nova Slovenija za privatizacijo zdravstva. Ni res, ne drži se. Prav, se ste po unijodaji, ne, bastard, ne. Potem drug del zgodbe je pa to, da imamo zdaj en velik državni zavod, ki se mu reče ZZZS, to je kratica Zavod za zdravstveno zavarovanje Republike Slovenije, ki pa zbere tam nekje, ajde rečemo, odvisno od leta, ampak čez pavc med 4 in 5 milijard evrov. In uporabi in distribuciji tega denarja, veste, kdo odloča? Neka 45 članska skupščina, kjer noben natančno ne ve, kdo so te ljudje. Jaz jih ne poznam, pa sem aktiven v politiki. A ne? In če imate vi neko tako veliko skupščino, pomeni, da so vsi pa noben odgovoren. Ali se bo namenjan denar v te in te stvari, hkrati vsi odločajo, ti, če si tam noter v tej skupini 45 vpliven, lahko zapeleš malo bolj v to smer, da se malo več tukaj plačuje in tako naprej. Skratka, ogromno je možnosti za ribarjanje v kalnem in nobene odgovornosti. Se pravi, kaj, o čem odloča ta 45-članska komisija? Ta 45-članska komisija ali pa skupščina odloča o tem, kako se bo ta denar, ki ga mi pri naših plačah vsak mesec plačujemo njim, ne, kjer se ga zbere 4-5 milijona evrov, kako se bo... Milijon ali milijard? Milijard, se upravičujem. Kako se bo ta denar porabljal. In zdaj, oni delajo socialistične plane. To pomeni, da neki bolnici Jesenice naplanirajo, da lahko naredi, ajde rečemo, letno, zdaj se zmišljujem, ne, ampak za primer, za ponazoritev govorim, 100 operacij slepiča. In zdaj, če bo Jesenica bolnišnice naredila 120 operacij slepiča, bodo kritizirani, ker bodo imeli minus. Bojo tam direktorje kritizirali, kakšen pa je nesposoben, da je naredil izgubo bolnišnici. A ne? Če bojo jih pa naredili samo 80, bojo pa v plusu. In to je skregano z vsako logiko. Se pravi, bolj kot je nek zavod priden, več kot naredi nekih operacij, večjo ima zgubo. Ne logično do konca. In edina logična stvar, ker bi bila, je, da če imamo mi dva zdravstveno kartico, ja, kamorkoli jaz pridem, otaknem kartico, mi nekdo upravi neko zdravstveno storitev, da se ta zdravstvena storitev plača po upravljenem delu. Ne po planu, ampak po upravljenem delu. To bi bilo edino logično in bi bile institucije zainteresirane, da naredijo čim več, ker bi bile tudi potem čim več plačane in ne kritizirane. Ne. Tako da tukaj je se pravi, torej prva stvar, ki je treba spremeniti, upravljanje tega ZZZS-ja, iz teh 45 ljudi zmanjša to na mnogo manj, da bo bolj pregledno in bolj jasno, kdo je. Zakaj ne bi samo ukinili tega? Tudi je možno, ampak je treba nek prehod v mest narediti. Ne, logično bi bilo po zgledu zahodnoevropskih držav, da bi naredili več zavarovalnic. Tako, ne? Da si lahko med sabo tudi verjetno konkurirajo. Absolutno. Da lahko izbiramo, ne? Ker trenutno nimamo nobene izbire. Ja, jaz ne moram niti izstopati iz javnega sistema zdravstva, oziroma državnega, ne? Da bi recimo lahko plačal neki zasebni zavarovalnici za neke storitve, ki jih rabim. Pač dejansko moram poleg tega, kar plačujem že v ZZZS, zdaj plačovati še tam. Ne, in če nič drugega bi bilo fajn, da saj dobiš možnost, ok, jaz hočem izstopati iz tega ven in da imam vsaj neko izbero. Ker če sem zaklenen noter v nek monopolni sistem, mislim, se vemo, čisto so osnove ekonomije, pa še nočeš imeti monopolnega sistema, ker tako so storitve dražje, tako ljudje nimajo izbere, ni konkurence, ni inovacij in tako naprej. Ampak se mi zdi, da ta ZZZS nekaj gledamo kot nek ponos našega državnega zdravstva. Ja, da je pa stvar še bolj banalna je pa to, da na primer pri avtomobilskih zavarovanjih je konkurenca med zavarovalnicami mogoča in pač se vi zavarujete tam, kjer vam dajo najboljšo ponudbo. Ko razbijete avto, mislim, da nikjer ne čakate 2 leti, 3 leta, da vam ga popravijo, ampak ga popravijo v naslednjem tednu, 14 dnevih. Ja. Pri zdravju pa mi dva ne morava izbirati, kje bova zavarovana, ampak imava določeno ZZZS, da morava tja plačevati. In ko rava neko storitev, no, zdravstveni sistem reče, ja, na vrsti boste oktobra 2024. Jaz sem šokiran, da so to ljudje pripravljeni sprejemati. V tem času recimo, se moje telo regenerira samo sebe. Ali pa greš na drugi svet, ne?
ali pa greš na drugi svet, ne? In to morda to rešitev. Ampak recimo, da bi nam nekdo rekel, da nam bo avto popravil čez 3 leta. Čez, ali pa oktobra 24, bi znorel. Pri zdravstvu se nam pa zdi to čisto sprejemljivo, da pač bomo prišli na nek pregled oktobra 24. Mislim, tukaj bi mi kot državljani morali narediti nek kraval, da je to nesprejemljivo, da ta sistem absolutno ne funkcionira in da dajmo narediti konkurenco, dolžnost države je, da določ, lejte, po obveznem zavarovanju more biti to in to. Zavarovalnica more sprejeti vsakega državljana, ker drugač bojo zavarovalnice rekle, ta mlade bomo zavarovali, ker vemo, da so še relativno zdravi, te starejše pa ne, a ne? Lahko padaš malo to nevarnost ameriškega zdravstvenega sistema, ker imaš te pre-existing conditions, ki ljudi noče zavarovati, zato ker, ne vem, zgubi zavarovalnico, pa ima raka, kaj zdaj se moram zavarovati, ja ne moreš se, ne, zato ker imaš raka, ne bomo te sprejeli bonga. Tle le vidim iz pasti. Čeprav je ameriški sistem najbolj inovativen, vsi, ki imajo kakšne težke zadeve, vsi grejo v Ameriko, ker tam lahko pričakuješ najvišji standard oskrbe. Ampak kar se pa tiče neke prijaznosti do končnega uporabnika, pa ja, je malo nevarno. No, ampak ravno na teh pasteh ameriških se je potrebno naučiti. Zato sem rekel, da je potrebna državna regulacija. In ta državna regulacija more povedati, kaj more zavarovalnica obvezno ponuditi. Nabor košarico storitev, ki jih je potrebno, da jih da, in pa, da pač ni tukaj neki omejitev ali pa izločitvenih faktorjev, pač le, moraš se zavarovati in to je to. Ampak vse ostalo je pa, lejte, konkurenca in trg in jaz sem prepričana, ne, da bi to vzpostavilo velik red ali pa tudi boljše funkcioniranje samega sistema. To bi mičkaj spomne na singapurski sistem, ne vem, koliko ga kaj poznaš, ampak tam ena stvar, ki mi je všeč, pa se zdaj ne bom vsak detajlov spomnil, ampak je tako, da imajo v bistvu imajo nekako družinsko zavarovanje. In ves denar, ki ga nekako plačujejo v nek sistem, ker država garantira neko osnovno nivo zdravstva, ne, oskrbe. Vse, kar želiš nadstandard, ne vem, boljše posle, ne vem, dostop, hitrejši dostop, ne vem točno, kako to gre potem naprej, plačaš prostovoljno, ne, imaš različne nivoje. Naslednja stvar pa, ki je, to je tako, kaj imajo Američani 401k, imajo pokojninsko zavarovanje, dajajo v sklad. In oni mislim, da imajo tam urejen tudi, pa Nikita, lahko me fact checkaš, če govorim prav, ampak mislim, da imajo to narejeno tako, da vse, kar se prav mesečno nekako plačuje v ta nek zavarovanje / sklad, v bistvu ostane tudi potomcem. Ta denar ne izpuhti, ni neka ponzijeva schema, kjer ti vplačuješ v nek sistem, da v bistvu si zagotoviš sam neko pravico do zdravljenja. Tako da, mislim, ogromen enih mednarodnih primerov je, ki bi definitivno izboljšal nekako to uporabniško izkušnjo tudi pri nas. Ne? Ker ne vem, Anglija, mislim, da ima Anglija 15 milijard mesečnega stroška samo v zdravstvom. Ja, tam imajo tudi težave velike, ne? Ampak... Ne, ampak sem zato, ker si prej omenil, ne, da Slovenija definitivno ni edina. Ne, ampak ta NHS njihov, se mi zdi, da ima pa zelo podobno, ko bi temu rekel, terminalno pot, mogoče, kamor se tudi mi potencialno bližamo, je vedno višji stroški, vedno več uporabnikov, ne, tudi zaradi priseljevanja, imajo potem težave, da je veliko več popraševanja, kjer ljudje pač niso že desetletja vplačevali ta sistem, ampak vsem dobijo vse pravice, skratka, tako vidiš potem, kako se začnejo težave in nalagati, ko začneš dodajati še dodatne faktorje, recimo večjega povpraševanja. In mislim, logično je, vsi čutimo, da je treba nekaj spremeniti. Jel. Ok, no, sam da potrdim, da imaš prav. If there is money left in the account, it can be passed on to heirs and you can inherit a 401k directly from a spouse or any account holder who has listed you as a primary beneficiary or a contingent beneficiary on the account. Torej, ja, lahko podeduješ. A to je 401k za upokojitev ali za zdravstvo? Je tudi zdravstvom povezan? To pa mi ne sekundo. Imamo spomino, lahko da se motim. No. Skratka, there's many ways to skin a cat. Ne, pravi. Employer-sponsored. Employer-sponsored healthcare. Sekunda, še 3 sekunde. To je magično, tle lahko fact-checkamo. Ja, vidim, krasna ekipca. Nothing, not a single result on health, torej ne. Ne, okay. To ne. Mogoče už kaj najdu, mogoče pa jaz govorim neumnosti. Ampak skratka, tu če imam prav ali pa ne, definitivno obstajajo boljši pristopi. Vprašal sem enega kolega, ki je
postimo reče, gastroenterolog, ki je dolg časa delal pri, se pravi, na, na gastrokliniki v Ljubljani, zdaj je šel pa v bistvu na diagnostični center Bled, je šel tja delat. Sem vprašal, Matej Tonin pride na, na podcast, kaj, kaj ga lahko vprašam, če si stroke, je rekel, povejmo naj v kine za ZZS. To je bila glava. S tem, tem smo začela. Ne? Ja. Ja. Tako da ja, tukaj nas čaka velik dela in jaz ne bi tukaj odkrival tople vode. Mm. Dajmo uporabljati stvari, ki so se nekje izkazale za dokazano, da delujejo in se izogibati stvarem, ker so številnim državam povzročile probleme. Tako da jaz bi imel tukaj zelo preprosto taktiko. Kaj je vaše mnenje, kaj je tvoje mnenje o zasebnih klinikah, ki so se zdaj začele nekako graditi vedno bolj? Diagnostični center Bled bi gradil v Ljubljani. Mislim, da Bitenc gradi nekaj na Bledu. Obaj se že pojavlja neke težave. Lej, jaz mislim, da ta naš sistem dejansko pelje v privatizacijo zdravstva. To je posledica. Tisti, ki danes vneto zagovarjajo to državno zdravstvo, dejansko spodbujajo privatizacijo zdravstva. Ker lej, ljudje rabijo zdravnike, rabijo zdravstvene storitve. In če ne morejo dobiti v javnem sistemu, potem se absolutno pokaže potreba, da to zagotovi nek privatni sektor in vsi te, ki zdaj te privatne bolnišnice delajo, samo izkoriščajo ali pa uporabljajo, da bolj točno rečem, ne izkoriščajo, ampak uporabljajo pač trenutne razmere na trgu, ker je povpraševanje. Potem bodo to seveda ljudem ponudili. Ampak šele to, torej če nič naredimo, prav to bo zagotovilo privatizacijo slovenskega javnega zdravstva. In logika Nove Slovenije je tukaj tudi zelo preprosta, ne? Če ti doštudiraš za zdravnika, ker pomeni ti zdravniška zbornica Slovenije da potrdilo, da si usposobljen za upravljanje nekih zdravstvenih stvari, upravljanje zdravniških dolžnosti, ne? Ja, potem je meni kot bolniku popolnoma vseeno, ali ti delaš v državnem, privatnem ali koncesionarskem razmerju. Skratka, to je popolnoma vseeno. Bistveno je, da si usposobljen in bistveno je, da to moje zdravljenje plača zavod ali zavarovalnica, ker sem zavarovan. In če bi tako naredila, ne, da bi denar sledil bolniku, potem bi bilo vseeno, kakšna je to organizacijska oblika, ali je nek zavod vzpostavila država, ali ga je vzpostavil zasebnik, ključno bo, da boš imel noter zdravnike z licenco in sistem, ki bo te storitve plačeval. Zdaj se bo pa zgodilo to, ne? Ta državni sistem bo vsak dan manj dostopen, v Sloveniji bojo zrasle privatne bolnišnice, ki pa si jih bodo lahko privoščili samo tisti, ki bodo imeli denar za to. Mm. Tukaj bo pa šlo za resno segregacijo potem. In kje bodo potem zdaj tisti braniki javnega zdravstvenega sistema? Za mene zanima, kaj bi slovensko zdravstvo naredilo brez teh zasebnikov? Ker že tako pokrijejo ogromen, preko koncesij, ogromen enih zahtevanih storitev, ki jih rabimo narediti. Če ti misliš, da jaz tukaj kritiziram zasebnike, jih ne. Mogoče si dobil takšen občutek, ampak jaz nimam noben... Ne, nisem dobil takšnega občutka, samo pravimo, ne, čeprav si parkrat rekel tako, da se privatizira. Ne. Jaz ne vidim problema v tem, če ampak, zadeva... Ampak to, ki mora to razrešiti, ne? Jaz sem privatizacijo uporabil v tem negativnem kontekstu, ki jo leva stran uporablja, ker pomeni, da moraš plačati iz svojega lastnega žepa neko storitev. To je v Sloveniji negativno sprejeto in na tem jahajo vse te levičarske vlade. Pa se vključujemo. Še enkrat. Da se ustanovi nek privatni zavod, a ne, kjer boš izključno vse plačoval iz svojega žepa, to je negativistično sprejeto. A ne. Ampak je posledica tega trenutnega sistema, kjer so stvari vse manj dostopne. Nimam pa jaz nobenih problemov, to, kar sem prej govoril, če se ustanovi nek privatni zavod, če zdravnik dela tudi pri privatniku, meni je vsem v kakšnem delovnem razmerju, on je pri državnem zavodu ali pri privatnem zavodu. A ne. Za mene je bistveno, da bi kot država vzpostavila sistem, da kamorkoli prideš, bo to tvoje zdravljanje plačala zavarovalnica, kjer si zavarovan. Torej, da ne plačaš ti svojega žepa. Meni je vsem, če si ti dober zdravnik, je meni vsem, da delaš v državnem ali privatnem zavodu, jaz bom prišel k tebi.
ampak to moje zdravljenje bo plačala zavarovalnica, ker bom zavarovan. To poanto mi želimo vzpostaviti. Se pravi, ti nimaš problemov z dvoživkami. Če zdravnik zjutraj dela na javnem zavodu in potem popoldne nekje. Jaz povratno. Mislim, da sistem, ki ga mi predlagamo, bo to te dvoživke odpravil. Ker zdaj recimo so v državnem zavodu vsi plačeni isto, medtem ko pa si potem pri privatnikih izboljšujejo svoj finančni položaj. Če pa bi naredil sistem, da denar sledi bolniku, pa te potrebe ne bi bilo, ker bi on bil zainteresiran, da tudi v državnem zavodu opravi vse storitve, ker bo za vse stvari plačan tam. Zakaj bi potem on silil, da gre še k nekemu privatniku, če bo pa že tam v svoji osnovni zaposlitvi dobil vse plačan. Zdaj ta zadnji primer... Se pravi, vi bi tudi vzpostavili nek sistem nagrajevanja za zdravnike... Za, po upravljenem delu. Po upravljenem delu. Recimo, zdaj ta zadnji primer te afere v UKC-jo, ne? Uh-huh. Sem se pogovarjal z gospo Zorce, veste, da to je slavna profesorca, ne, z tega področja, ki je Medikor ustanovila, ki je mimo grede koncesionara, ne, ker pomeni, da ti ni treba plačati, če tja prideš, ne. Ampak mimo grede, ta primer v UKC-jo. Ne. Za to vrstne kirurge je v Evropi ali pa na svetu nekje standard, da dobijo 5-6 tisoč evrov po operaciji. Se pravi, to je neka cena, ki jo kirurg dobi zaradi vsega znanja, ki ga je vložil, to zaradi vsega dolgotrajnega izobraževanja, skratka. Se pravi, to govorijo, oprosti, kaj te prekinjam, to govorijo točno v tem primeru, kjer je zdravnik v bistvu naročil te gospe iz Makedonije, da naj dodatno nakaže še tistih 5-6 tisoč evrov na, ja, preko agencije. Ja. Gospa, ki se na te stvari razume, je rekla, da so v svetu, na globalnem trgu, so te tarife, ki jih zdravniki dobijo, a ne, kirurgi, med 5 in 6 tisoč evri. In zdaj, pri našem socialističnem sistemu je pa tako, ne? Ko mi dobimo nekega bolnika iz tujine, ki je pripravljen zaradi kvalitete naših zdravnikov prijeti sem in to stvar plačati, ali pa to plača zavarovalnice, jaz ne vem, a je ta storitev iz Makedonije bila plačena že, pa je to plačala makedonska zdravstvena zavarovalnica, ampak kakorkoli stvar ali pa nek bolnik pride iz tujine in plača storitev v Sloveniji. Zdaj, te operacije so na trgu tam okrog 35 tisoč ali pa 35 tisoč evrov in zdaj v Sloveniji po pravilih more vsa vsta zaslužek iti v UKC-jo. In zdravnik, ki opravo to operacijo, ne dobi nič. Se pravi, tisto mesečno plačo, ki jo ima, in ne dobi nič. Medtem, ker pa po svetu je pa pač standard, da to dobi organizacija, ker dela, 5-6 tisoč evrov, pa to dobi honorar zdravnik, ki je to operacijo opravil. In seveda, ker pri nas tega sistema nimamo, so se zdravniki našli obvod. Se je pač najdel neko, ne vem, ali ustanovo, neko firmo v tujini, ali neko institucijo, da so pač naredili ta obvod, da je tam rekel, ok, bom ceno za to zmanjšil za UKC, tam bom pa še zaračunil tistih 5-6 tisoč evrov. In tukaj jaz pravim, da če bi pa vzpostavili sistem, da denar sledi bolniku, da bi rekel, lejte, operacija slepiča, se zmišljujem, je 1000 evrov. Ne? In zdaj za teh 1000 evrov jih dobi ta zavod, kjer je zaposlen, kjer je bila opravljena operacija, ne, 800 evrov zavod, zaradi prostorov vsega tega, 200 evrov pa zdravnik je to opravil. Jaz vam garantiram, da ne bilo čisto nobene potrebe, da bi te isti ljudje potem popolne delali kjerkoli druge. Zaradi tega, ker bi bili po delu plačani že v javnih ustanovah. Ampak Matej, to je zelo ciničen pogled na človeško naravo. Kako si drzneš trditi, da slišam. Da so ljudje motivirani samo z denarjem. Eni to počnejo zaradi srca, zaradi dobrega, ki je v njih. Zreduciraš človeka na nek homo economicus in to je... Se morda, to mene boli. Morda si krivičen, ko praviš, da si ciničen. Morda je to tragična resnica, da to je ta moralni pogoj je še edina stvar, ki drži slovensko zdravstvo nad gladino. Da je to še edina stvar, ker imamo toliko in toliko zdravnikov, ki se jim ne gre za tistih 200, 300 ali pa 2-5 jurjev dodatnega zaslužka, ampak da v skladu s Hipokratovo prisego res to delajo z nekim srcem. Zaradi teh imamo pa če sistem. Ampak
pravim, ne, nisem pa naiven in vem, da tudi ljudje morajo od nečesa živeti, ne samo od lepih besed. In je boljš, da mi naredimo sistem takšen, da bo nagreval naše zdravnike, da bo ostajali doma, da ne bojo delali kakšne obvode. To je poanta. Vse že zahecam, se čist strinjam s tabo. In je logično, da nekako naslovimo te najbolj očitne zadržke, oziroma zakaj ljudje odhajajo, zakaj se zdravniki odhajajo, zakaj se pravi iz nekega javnega zdravstva se premikajo bolj k zasebnim ustanovam. Je logično, ne? Sploh če vidiš, koliko bi lahko bil plačen v tujini, je nek čist človeški nagib, če se jaz toliko časa izobražujem, je prav, da se to moje znanje in izkušnje vse to ceni. In v bistvu mi je zelo zanimivo to, da bi se lotil dejanskega plačevanja zdravnikov po upravljenem delu. To je zveni kot ena taka ful velika heresija, skozi katero, po moje, misliš, da boste v slovenski družbi, ki nekako ne mara uspeha na tak način, da se izraža finančno, a misliš, da bodo ljudje glasovali za to, bodo za? Se imamo zelo preprosto izbero, ali to, ali pa slovenskega zdravstva javnega, kot ga poznamo danes, ne bo več. In bo samo še fancy privatne ustanove, ker boš pa pač vse svojega žepa plačal, ker boš ocenil, koliko si sposoben in kaj lahko. In jaz si tam ne želim, tam se ne želim. Čeprav se zdi tako, misija je nemogoče, da kaj tazga naredimo, ampak ne, da v Sloveniji danes obstajajo koncesionari, ki vam do centa natančno zračunajo, koliko pride neka operacija. Jaz sem bil frapiran na tem in sem se šel sam pogledati, recimo, ne vem, delajo neko operacijo, eno, ampak pri tebi morda naredijo, ki je bolj enostavna, za 15 000 evrov, ne? Pri meni jo naredijo za 17 000 evrov, ampak za cent natančno vedo, koliko je neka operacija stala, ko pride bolnik v zavod, ko ga operira in ko ga odpustijo, oni vejo zračunati. In to v Sloveniji, ne nekje imaginarno zunaj. In jaz sem prepričan, če je to možno v nekaterih privatnih zavodih, je to možno tudi v javnih. Ker sem prepričan, da tam niso ljudje, da bi bili tako nekje sposobni, nekje pa tako nesposobni. Ne, to rečem čisto zato, ker ta vlada je recimo ukinila vašo davčno reformo, če jo pravilno imenujem, kjer so dejansko ljudem nazaj vzel neke sicer ne bajne vsote denarja, ki so se prihranile na račun države. In mislim, ful pozdravljam te ideje. Jaz sem tudi zelo v to smer, ko bi temu rekel, nagnjen, ampak nimam veliko upanja, da s tako vlado, pa mogoče tudi s tako publiko, ki je v Sloveniji, da se lahko premaknemo v take sisteme. Upanje umre zadnje. Ne? Kdo, če ne mi, bomo tista optimistična generacija, ki bomo verjeli, da je stvari možno spreminjati. Jaz nisem obupil, boril se bom do zadnjega, da ti veš boljš, kako tvoj denar porabiti, kot pa Luka Mesec. Ne bom zagovarjal Ne, gledajte, to je čista resnica. Ne? Luka je prijatelj podcasta. Naš princip je bil, da dejmo denar postiti v vaših denarnicah, ker vi veste, kako ga boste porabili. In država ga bo slejko prej dobila nazaj. Pač parkrat bo šel v trgovino, boš parkrat nekaj kupil, boš plačil DDV, to, uno, drugo, tretje. In država to dobi nazaj. Ampak tako ga ti hočeš. Luka Mesec pa prav, da ti ne veš čist dobro, kaj je prav in kaj hočeš. In zato bo on tep denar pobral preko davkov in višjih obdavčitev in ga bo potem on delil preko različnih subvencij. Jaz se bom proti temu sistemu boril, vedno. Zato, ker se mi zdi pač to podcenjevanje ljudi in vedno je to prerazdeljevanje vsej zgodovini, v vseh državah, recept za katastrofo. Jaz bi se boril za sistem, kjer bi Luka Mesec fizično moral pridati in ti dati denar. Tako da ne dobiš na račun, ampak da more Luka prijeti in ti dati koverto. Evo, tole od države dobiš ta mesec nazaj. Pa. Na izhodu. Na izhodu bolnišnice. Kot na vhodu, kakšen diskač, ki je en tak bogat, nekaj se je zaslužil, isto daje denar vsem za vstopnino, isto on, ampak za račune z bolnišnice. Ne, operacijo slepiče. Evo, ti so čak. Radi imamo Luko Meseca, mi smo neodvisni in, ko s tem že reče, fair and balanced.
podcast Brlog. Impartial. Impartial, tako. Ne, mogoče tudi zanimivo v kontekstu tega, da si pa tudi nekaj časa nazaj po volitvah tudi rekel, da nočeš iti več v vlado, kjer bo zraven Janez Janša. Kako se lotimo vseh teh problemov, ker vemo, da Janez Janša je SDS, SDS je Janez Janša. To... A ne bi na to raje prišparila za naslednji podcast, ker to je pa tema, ki se lahko razvije v epske širine. Nimaš več veliko časa, ne? Lej, lahko rečem naslednje, ne, da še enkrat iz napak se moramo učiti. In... Left track. Treba je pogledati pač zadnjo vlado. Ena izmed najvišjih gospodarskih rasti v Evropi, zgodovinsko nizka brezposelnost, bi rekel, stvari so po številkah funkcionirale in so bile zelo uspešne, ne? Ampak smo volitve izgubili. Smo namesto vse 46 glasov jih dobili samo 35. In treba se vprašati, zakaj. Če smo delali dobro, zakaj smo volitve izgubili. In ocena Nove Slovenije je bila, da pač se je v 35 letih delovanja nekega politika nabral tok nekega balasta, da je nemogoče normalno delati in je zato z vidika Slovenije boljš, če oblikujemo vlado, ker bi bil predsednik vlade kdorkoli drug, ker bi to omogočali, da bi morda namest enega imeli dva mandata, ker je pa dejstvo, no, jaz to pa tudi trdim, da Slovenija potrebuje desno-sredinsko vlado, ki se bo odmaknila od prerazdeljevanja, ki bo znižala davke, ki bo predvsem naredila Slovenijo tako, da bo vsakdo lahko v polnosti uresničil svoje talente in da bo seveda v teh talentov dostojno živel. To je osnovna poanta, da imamo vsi enake štartne možnosti, v tem dalje je pa vsakdo svoje sreče kovač. Pa se ti ne zdi, da nekako zapiraš ena vrata, ker mogoče ne bi bilo vse en dobro, da se jih pusti odprta? Jaz gledam v prihodnost in gledam to, da bi lahko desna sredina zmagovala in ne zmagovala samo za mandat, ampak za več mandatov. Sem pri teh stvarih korekten, ne delam to sredi nekega procesa ali pa sredi neke vlade, niti ne med enimi volitvami, ampak potem, ko se nek cikl zaključi in ko je pred nami še so dolga 3 leta, ker se stvari lahko stabilizirajo in uredijo. A pa se ti ne zdi, da ker podobne stvari je govorila takrat tudi Ljudmila Novak, tudi nekaj časa pred tem, oziroma nekaj časa pod tem je potem tudi nekako zaključila svojo vlogo kot predsednica. A se ti ne zdi, da te bo ves ta SDS-ovski, ko bi ti mu rekel, ves ta ekosistem, mogoče tudi tebe kam zrinu stran? Me že rine in me že silovito napada, tako da včasih se počutim zelo zabavno, ko imaš hkrati 2 fronte, z leve pa z desne. Ampak bi pa red to stvar razčisto, ne, da intenca ali pa Ljudmilina ali pa moja odločitev izhaja iz popolnoma 2 različnih stvari. A torej, Ljudmilina izkušnja, ne Janša, izhaja iz nekih osebnih zamer, ki so se jih dogajale pri arhivih, pa pri raznih drugih projektih, ki je čutila, da je Janša delal krivico in je, in je pač zaradi tega rekla, ne, le, z njim pa nikoli več, ne. Jaz pa izhajam iz drugega, jaz po naravi nisem zamerljiv, mislim, da v politiki absolutno ni prostora za zamere, da potem je bolj, da se ukvarjaš s kakšno drugo stvarjo, ampak izhaja ta moja odločitev iz naših perspektiv za prihodnost. Ker si zelo želim, da pride do desno-sredinskih vlad v prihodnosti, ker si zelo želim, da imajo ne samo en ali pa vsaj 2 ali več mandatov, se mi zdi to nujno potrebno. In vse ostalo bo pomenil ponavljanje istih vzorcev, ki bodo pripeljala do istih rezultatov. Ampak treba je priznati, pač Janez Janša je v končni fazi še vedno zelo karizmatičen, zelo sposoben politik. Ni brez razloga že 35 let, kakor si rekel, ne počne tega že toliko časa to, kar počne.
ker to ne bi bil. In verjetno je tudi on en izmed razlogov, zakaj Slovenska demokratska stranka prepele vsake volitve tistih, ne vem, koliko 200 do 250 tisoč glasov. A se ti ne zdi, da bi brez tacga človeka, pa če vzamemo stran to, da nekateri na levici imajo ta Janša derangement sindrom, kjer ga pač vsakeč, ki ga vidijo, vse stvari, za vse stvari je Janša kriv in tako naprej. A se ti ne zdi, da bi desnica vsem nekak doživela kar velik udarec, če bi se Janez Janša umaknil? Torej, moja naloga je ukrepiti Novo Slovenijo. Jaz se ne bom ukvarjal za tem, kaj počne SDS. Zaradi mene, če je Janez Janša še na danih 30 let predsednik SDS, a mene to namoti in se niti s temi stvarmi ne ukvarjam. Je pa moja odgovornost, pa tudi moja možnost, da povem, koga podpiram za predsednika vlade in koga ne. In jaz sem sodeloval v vladah takšnih in drugačnih, kjer je predsednik vlade povedal, tega spremem za ministra, tega ne, tega spremem za predsednika vlade, tega ne, tako da to ni nič kaj novega, ker ne bi kdo že v preteklosti uporabljal ali pa ker bi mi nekaj zelo poseben ga prinesel v ta naša razmerja. Ne. In moj cilj je seveda ukrepiti Novo Slovenijo, ker mi rabimo 46 glasov, če želimo sestaviti vlado. In ena izmed ključnih stvari, da naredimo tukaj korak naprej, je, ne, pač, da smo povedali, da gospoda ne bomo več podprli za predsednika vlade. In to je to? To je to. Okay. Tukaj je več poti nazaj ni. Mislim, da je imel zdaj trikrat priložnost, da je to naredil, ampak rezultati so bili vedno isti. Ne. Po prvi vladi rezultati dobri, zgubo volitve. Po drugi vladi se je stvar še precej prerazletela, ne? Po tretji vladi pa isto. Tako da jaz sem prepričan, da tudi mi kot tisti, ki si želimo desno-sredinskih vlad, ne moramo pristati na to, da je celoten blok odvisen samo od enega človeka. To je pač pogubno za celoten blok. Ne? Kaj pa če za temu človeku kaj zgodi? Kaj pa če ga jutri ni več? Kaj pa, mislim, tukaj imate celo vrsto scenarijev. In je treba delati stvari tako, da je vsakdo izmed nas, jaz, ti, kdorkoli je zamenil, pač in še zlasti v politiki je tako. Ne. Pa se te ne zdi, da tudi če se to zgodi, bo pač levica najdla novega demona, ki ga bo na podoben način obravnavala, kakor je Janeza Janša. Sej pri predsedniških volitvah se je videl, kaj se zgodi, ko je nekak Anže Logar vstopil na to funkcijo neke, ko bi temu rekel, nekega glavnega kandidata desnice, so se zelo podobne stvari začele dogajati. Bo, največkrat se smejim temu, ne, ker nekateri zlasti prijatelji Janeza Janše hočejo se mi posmehovati pa to interpretirati, češ, kako sem naivan. Ne. To, kar se danes dogaja Janezu Janšu, se bo morda jutri tep ali pa komorkoli na desni sredini, ki bi ogrozil monopol levih vlad. Ne. Me je to kristalno jasno, da bo druga stran z vsemi kanoni napadla tiste, ki jih lahko ogrozi, ki jih lahko premaga ali pa jim onemogoči neko vlado. Jasno. Je pa bistvena razlika, ne? Da nekdo, ki je 35 let na sceni, ima toliko enega balasta, toliko nekih negativnih čustov, da je enostavno težko normalno delovati. In ima tudi tako veliko odbojnost. In zato je pomembno, ne, da tudi mi, bi rekel, malo taktike druge strani uberemo. Kaj dela druga stran? Poglejmo zadnje desetletje. Ne. Ta Jankovičeva zmaga, ko je neprimeren, ga zamenajo, pride Cerar, zmaga. Ne. Ko Cerar se razleti, najde Marjana Šarca, sicer ni zmaga, ampak se stav vlado. Ne. Ko se on razleti, prepelje Roberta Goloba. Skratka, dajmo tudi mi malo te zvitosti na naši strani vzpostavta, ne, da pač, za uspeh bloka ne moramo za talca, mislim, uspeh enega bloka ne more biti talca ene osebe. Ok. Matej, vem, da si rekel, da ima samo do 7 čas, ura je že 27, tako da se bomo spoštovali to. Nač, se mi zdi, da je super zaključek bil. Ja. Odličen zaključek, končala sem na en taki temi, ki je zdaj vse zanimala.
v živo razpravi, ne, tako da smo danes kar predebatirali ogromno tem. Ne. Ja, res je. Naslednjič za 3 ure. Prav, naslednjič si rezerveri še malo več časa. Zmenim. Se mi zdi, da lahko še obdelava kakšne stvari v globino. Matej, hvala. Res cenim tvoj čas, hvala, ki si prišel. Lej, mint condition, da jih nekam jih možeš dati gor, nekam nad kamin ali pa, ali pa takole gor, ja. Srečno. To je to. Hvala, ki ste bili z nami. Upam, da vam je bila epizoda cool. Najlepša hvala Mateju, da je prišel in si vzel urco in pol časa za nas. Nikita, Alex, hvala še enkrat za vse. Ne pozabiti se spodi naročiti na tale kanal. Naročite se tudi na naš Clips kanal, spodi v opisu, ga bomo linkali, tam delamo krajše izseke, ki jih potem tudi lažje mogoče delite s svojim friendom, če so vam bili cool. Patreon je plac, kjer nas lahko podprete, da delamo še naprej to, kar delamo, nekako ostanemo neodvisni in vam nudimo še več te vsebine, ki ste jo zdaj gledali. Tako da, hvala vam za vaš cajt, pa se vidimo naslednjič. Adio.